Antenina Aventura. Boštjani me včeri žurko, ne? In se pozna. Ja, menda se, sonce je zdaj že zelo visoko, ga gre vas buditi in kolegijalno mu neseva malo vitaminčkov, Janko jih ima tudi noter, ker po moje se danes malo slabo počuti. Jaz Dejva. Si tole, mu kar ne smo mi dva, veš? In gremo. Gremo. Dobro jutro! Dobro jutro! Se mi je zdelo, da se boš bolj slabo počutil. Namal vitamin smo danes po fešti. Po žurki, sva ti prinesla. Ja, ja. A bo? Še tri. Zakaj pa še tri? Ok, tri. Zakaj pa tri? Tri. Imaš trike. Pleto! Kolke so! Še, ne tri. Vse je v zaki, bo te rabil. Vse ti bo prav prišlo. Hvala, vidva. Čau. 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 Čau, lahko noč. Adio, lahko noč. Antena Štajerska.